Živjo, danes pa bi rada spregovorila par besed o citroneli. Citronela je nekaj posebnega, kar te mogoče na prvo aromo, na prvi vonj lahko spominja na limonsko travo, ampak je čisto nekaj drugega. Je pa vseeno res to trava, precej visoka, in eterično olje, ki se pridobiva iz te trave, je v svetu res priznano kot najboljši naravni repelent proti letečim nepridipravom, ki se nam radi približajo, sploh če imamo sladko kri, v času poletnih popoldnevov, večerov. In se mi zdi, da res pod tem uporabnim delom vsi najbolj tudi poznamo samo citronelo. Kar se tiče tega, kar ti jaz želim danes podeliti, pa je mogoče še nekaj dodatnega, tako da upam, da najdeš še nekaj dodatnih načinov tudi zase, kako lahko citronelo izrabiš. Prvi način je, da jo uporabiš v difuzorju. Difuzor, ki je naprava, ki hladno razprši, jaz sem sicer tukaj še en stari model, ki je kar ostal še v moji pisarni, izredno osveži prostor, kjer ima tak odrezav, svež, limonin, močan čistilni vonj, tako da lahko očistiš mogoče kakšen trenutek v kulinariki, ko pečeš palačinke, ko pečeš ribe, da se ti hitro osveži prostor, tudi ob zračenju, da še malo dodaš tistega dodatnega, svežega in nihče ne bo vedel, kaj si počela, kaj si počel v kuhinji. Kot drugo pa v difuzorju tudi zato, da podpreš zdravo odzivnost imunskega sistema in dihal v trenutku, ko čutiš, da mogoče nisi čisto najbolje, in hkrati tudi to podporo nudiš vsem svojim, ki bivajo v tvojem domu. Tako da to je en tak enostaven način. Seveda pa ne smem na izvorno uporabnost pozabiti. V volo ali pilot difuzorju, ki se data prenesti brez kabla tudi na zunanjo verando ali na morju ali doma v poletnem večeru, ko se ti zalušta kakšnega kartanja ali pa preživljanja z najljubšimi, z najboljšimi prijatelji ali pa z družino zunaj, in da te nič letečega okoli ne moti, je tudi še en dodatni način uporabe v difuzorju. Potem se premaknem na lase. Citronela ima zaradi vsebovanega citranola res odlične učinke na zdravo kožo, na čisti izgled kože in na čisti izgled lasišča. Tako da na laseh, če grem najprej na to, jo lahko uporabiš v 3 načinih. Eno je, da na še mokro, umito lasišče umasiraš kanček kokosovega olja, pomešanega s kapljico ali 2 citronele, in s tem nudiš še dodatni čistilni učinek. Lahko, če imaš res močne izzive z lasmi in z lasišči, z nečistočami, to narediš že korak prej, da v šampon, ki ga uporabljaš, jaz uporabljam kar doTERRInega, ker isto krasno spodbuja oziroma podpira zdravo rast las, kar je tudi vidno v vseh tistih novih poganjkih skupaj z Lifelong Vitality in Metapower, da še od znotraj podpiram to zdravo podobo svojih las in nohtov. No, skratka, da kaneš v svoj šampon ali doTERRIn šampon kapljico ali 2 citronele, si to umasiraš in normalno spereš kot bi šamponom, potem pa lahko še za dodatni učinek narediš ta serum za lasišče, ki sem ti ga poprej omenila, za dodatno podporo čiščenju. Tretji način uporabe na laseh pa je, da skupaj z balzamom, ki ga uporabljaš, jaz zopet uporabljam res tega doTERRInga, ne samo tega, ki se spira, ampak tudi s tistim, ki se ne izpira, ki ti lase še dodatno zaščiti pred soncem in pred sušenjem, če ga morda izvajaš, pa je leave-in conditioner. No, in noter lahko dodaš še kapljico citronele, kapljico sivke, torej lavender, za dodatno zaščito pod soncem. Prihaja pa kmalu tudi san, upamo, san doTERRA linija, da si zaščitimo lahko še kožo, ampak evo, en trik za zaščito las sem ti zdajle že podala. Koža, od lasišča se premikam k obrazu. Za obraz je, če imaš mogoče izzive s kožo ali pa problematično kožo, za nego in za podporo čiščenju lahko uporabljaš kot prvič, da si narediš kakšen hidrolatom tonik, noter dodaš kapljico ali 2 citronele in si to za dodatni čistilni učinek naneseš na čisto kožo za lepši izgled, bolj toniran izgled kože in manjšo vidno podobo por, če jih imaš. Tako da to, oziroma lahko uporabiš citronelo tudi v svoji kremi, priporočam pa to bolj v večernem času, ker se ponoči itak celotni sistemi regenerirajo, kot pravijo, ne, ponoči rastemo in se zdravimo že v naravnih procesih in še dodatno lahko s čim takim še podpreš svojo zdravo polt.
Še en trik za kožo. Če si med tistimi, ki se malo bolj potiš, je doTERRA naravni deodorant res odlična izbira. Obstaja tak s sodo bikarbono in tudi brez, za vse tiste, ki tega ne uporabljate oziroma imate še bolj občutljivo kožo. Ampak dodatno za podporo, če imaš tak neprijeten vonj v potenju, sicer potenje jaz mislim, da je zdravo, da se treba to podpirati od znotraj navzven, ampak vseeno s tem naravnim deodorantom, če kaneš gor, predno ga namažeš, kapljico citronele, ti obljubim, če si bolj tiste sorte, ko ima močnejši vonj, boš svež cel dan oziroma sveža cel dan. Tako da sploh v tistih dnevih meseca, morda ženske ali moški ob kakšnem bolj aktivnem športanju. Tako da zdaj sem ti zaupala že kar nekaj trikov, še 2 imam. Citronela je vsekakor tisto, ki podpira tudi zdravo odzivnost dihal, pravzaprav imam 3, zdravo odzivnost prebavil in zdravo odzivnost imunskega sistema, tako da kjerkoli bi uporabil, zdaj če si že malo v doTERRA žargonu, veš, kaj pomeni, če rečem R, torej podpora zdravim dihalom, veš, kaj rečem oziroma pomeni, če rečem ZenJazz, zdrava podpora prebavilom, in veš, kaj pomeni, če rečem OnGuard, zdrava odzivnost imunskega sistema. No, citronela lahko sama ali pa dodajanju njim še dodatno podpre to funkcijo na 1., 2. ali 3. mestu. Rečeno na predel trebuha za prebavna nelagodja in zdrava prebavila, rečeno na predel dihal in med lopatici za zdrava dihala, lahko to tudi v fuzorju, in za zdravo odzivnost imunskega sistema rečeno na podplatih in vzdolž hrbtenice. Tako, jaz upam, da sem ti dala dovolj idej, en lep dan ti želim, pa se slišiva. Čau!